Tako le, pred mano je Samsung S22 Ultra, telefon iz vrha ponudbe Samsunga. Letos bom presenečen in jaz trdim, da gre za najbolj multifunkcionalen telefon na svetu. Telefon, ki lahko pravzaprav kar hočete. Od vašega računalnika, metra, fotografskega aparata, skenerja, pisarniškega pomočnika, asistenta. Tako da ja, pojmo pogledati. Zdaj, vsi, ki ste bili fani modela Samsung Galaxy Note, ste v lanskem letu pogledali zelo kisel. Ne? Nekaj je manjkalo. Augusta ni bilo tega dogodka, ponovati ta dogodek bil kar v Ameriki. In ja, nekako smo mislili ali pa že pričakovali, da se je Samsung odločil, da tega odličnega telefona s tem pisalom ne bo več imel v svoji ponudbi telefonov. Ampak meni se zdi, da so bili glasovi te geek skupnosti tako močni, da je Samsung začel tehtati, kako naj tega Note pripelje nazaj. Kako mu naj vdahne nek nov smisel in neko novo reinkarnacijo. In ob snovanju letošnje serije S22 sta bila najbrž S22 Ultra in S22 Note precej podobna telefona. Pravzaprav edina razlika je bilo to pisalo, ki ga ima Note versus Ultra, ki tega pisala oziroma S Pena nima. Tako da jaz predvidevam, da ko so razvojniki te telefone dali takole enega ob drugega, so si mislili, pa naj bo kar vse skup Galaxy S22, pa naj bo Note zdaj naprej ime Ultra. Jaz to preveč zakompliciral? Moje ne, ponovim. Tako da, pojmo pogledati po različnih segmentih tega telefona, pogledamo si malo, kaj ta telefon čisto zares zmore in ima, in si vmes ustvarimo en tak globalen vtis. Pojmo po segmentih. Hashtag oblikovanje. Zdaj, vsi, ki ste poznali serijo Note, boste takoj tega lepoca prepoznali po teli silhueti spodne in zgorne stranice in pa na splošno po obliki tega telefona. Tako da, telefon je ostal praktično identičnih dimenzij. Mer čez diagonalo 6,8 palca, to je nekih 17,3 cm in je težek približno 228 gramov, tako da ne ga uporabljati, ko boste kaj poškodovali z njim, teža je velika. Je pa tudi fajn, ker je telefon res lepo utežen. Kar se oblike tiče, je bilo veliko govora v oblikovanju zadnjega dela kamer, ki je meni izjemno všeč. Še vedno pa ne mogoče, da bi tale telefonček bil na mizici čist meren. Mi je pa všeč, da so tukaj stopili z te svojega principa trenutnega oblikovanja zadka telefona in pokazali tudi nekaj drugega. Torej, večino tega oddelka s kamerjem in so uspeli skriti v telo. Ja, meni je všeč, predvsem mi je všeč, ker pri Samsungu držiš telefon v roki in ima en tak občutek kvalitete, načine izdelave, ki je edinstven za Samsung. Mogoče še par malenkosti povem o tem, kako je ščiten. Tukaj je Gorilla Glass Victus Plus, spred in zadi. Tele lečke so pa zaščitili baje z nekim posebnim Gorilla Glassom, kar pomeni, da bo zelo malo teh flerov praznih napak na fotografijah, ne, tistih krokcov, ki so pojavljali. Tako da, splošno mi je hashtag oblikovanje tega telefona zelo všeč. Hashtag zaslon. Ja, zaslon je najbolj pomembna stvar na pametnem telefonu. Zato, ko njega gledamo 6 do 8 ur na dan, še posebej, če se ukvarja z družbenimi omrežji, še posebej, če telefon rata televizija, še posebej, če na njemu gledaš več ali manj vse serije, zato ker žena gleda tiste, ki te niso všeč. In zato Samsung pri ekranih absolutno ne greši. In isto je pri letošnjem Samsung Galaxy S22 Ultra, ekran je poln. Oziroma najboljš, kar lahko dobite v Android svetu. Pojmo pogledati točno s kakšnimi podatki postreže. Tokrat gre za tehnologijo AMOLED 2X, ki ima zmožnost ustraževanja do 120 Hz. Ampak je ta zmožnost dinamična, kar pomeni, da se telefon prilagaja vsebini na zaslonu. Po domač povedan, če igrate igrce, uporablja več Hz, če pa samo berete spletne članke, potem pa je to zmožnost zniža skoraj do 1 Hz. In s tem varčuje z baterijo. Svetilnost je ful dobra, 1750 nitov, kar pomeni, da pri močni sončni svetlobi ne bo nobenih težav,
Pogled na sam zaslon pa je ful dober tudi zaradi visoke resolucije. Po spodnji stranici zmore 1440 pikslov. Treba je povedati, da je prav pogled na ekran ena tistih ključnih stvari, po čemer vsak uporabnik presoja kvaliteto pametnega telefona. In tukaj ni nobenih pomislekov, da je Samsung naredil res dober telefon. Hashtag srce. Zanimivo je, kako hiter gre razvoj naprej. Če smo imeli v zadnjem telefonu Note še 7 nanometrski procesor, imamo zdaj kar koliko? 4 nanometrske procesore. Tako da, razvoj gre izjemno naprej. Poglejmo si par podatkov o temu, kaj se skriva tukaj noter v tem telefonu. No, in skriva se samo odličnost. Procesor je ime Exynos 2200 in je tako, kot sem že povedal, v 4 nanometrski tehnologiji. Delovnega spomina, torej RAM-a, imate med 8 in 12 GB, prostora za hrambo podatkov pa kar do 1 tera. Hashtag baterija. Velik telefon, velika baterija. Tokrat je 5000 mAh baterija, ki je moč polniti kar s 45 W. To pomeni, da se izjemno hiter napolne. Ta baterija zna pa tudi 4,5 W oddajati energijo različnim Samsung Galaxy pripomočkom. Tako da pomeni, da lahko kakšne slušalkice, kako urco, prislonite na tole zadnjo plat tega telefona in jo dofilate. Brezžično, valjda, telefon je steklen, ne, tudi v zadnji. In ga čist brez težav, tudi brezžično polnite s 15 W. To je pa to, kar imam v bateriji za povedati. Mene zdržala cel dan, kar pomeni, da sem bil z njo zadovoljen, pri tem, da jaz res zelo veliko visim na telefonu. /kamere. Najbolj pomembna funkcija telefonov, telefoni so postali naši fotoaparati. Jaz praktično kamer, teh pravih kamer ne nosim okoli. Saj ne, kadar grem takole z družino kam, tako da meni je zelo pomemben, da ima telefon odlične kamere. Poglejmo, kakšne so tokrat. Glavni sistem kamer na hrbtišču telefona tvorijo 4 kamere. Najbolj pomembna je pa ta 23 mm, torej širokokotna kamera, ki zmore 108 megapikslov. Njo boste upravljali takrat, ko boste zadeve slikali v temi ali pa ko boste delali portrete. Namreč zajame izjemno velik detaljev in je najboljša kamera v sistemu. Sledi 230 mm telefoto kamer, ki deluje kot periskop in omogoča 10-kratni klasični optični zoom, ki ga pa valjda lahko nadgradite še z digitalnim zoomom. In zadevo povečate 30-krat ali pa kar 100-krat. Neverjetno dober dela, če imate mirne roke, lahko res par kilometrov stran posnamete zanimivo fotografijo. Zelo pomembna, meni pomembna je 13 mm 120 stopinska ultra široka kamera. Kaj to pomeni? To pomeni, da naredite lahko zelo lepo gasilsko fotografijo ali pa posnamete zanimiv, zelo dober stabiliziran akcijski video. Pridružuje se pa še 70 mm kamera, ki ima možnost trikrat optičnega zooma. Torej 4 v zadi, 1 v spredi. Ta sprednja ima 40 milijonov pikslov in zelo dober zajema selfije. Hkrat pa ima podporo za 4K video s 60 sličicami na sekundo, kar je pa kar velik. Tako da, to je to. Potrebno je mogoče poudariti, da so zadnje kamere sposobne tudi snemati 8K in da lahko snemate fotke v tehnologiji RAW. To je pa to po mojem. Hashtag S Pen. To je to, zaradi česa je zdaj ultra, v bistvu res reinkarniran Note in tist, kar boste vsi, ki boste enkrat probali, vzljubili. Jaz čist vedno, kadar se usedem, tole vam potegnem, zato ker mi enostavno stvari s tem lažje početi. In presenetljiv je, kako je Samsung po razvoju tega pena skočil naprej in kakšne senzacije oziroma kakšni občutki so, ko pišeš po temu zaslonu. Ni pa to samo pisalo za zaslon, lahko je sprožilc za fotografije, hkrati pa seveda orodje, s katerim, naprimer videografi ali pa fotografi, lahko stvari drugače pa bolj učinkovit počnejo. Ni malo fotografov, ki večino svojih fotk zadnje čase editira prav na pametnih telefonih in mislim, da je prav tako, zato ker v bistvu lahko s prstom, ne, pa z določenimi detalji stvari zelo dobro radiš, če imaš pa tole, ne, pa nimaš krompirja, ne, ampak imaš puščico. Tako da S Pen bi se zaslužil 2 ure. 3. Hashtag programi.
Program je najbolj pomemben del telefona in tist, ki odklepa funkcije pametnih telefonov v neko drugo dimenzijo. Telefoni so si načeloma relativno podobni. Vsi imajo fotoaparate, vsi imajo pač neke zaslone in večina jih fura Android 12, tudi tako kot Ultra. Ampak One UI, torej tist sandvič oziroma ta nadgradna Androida v Samsungovi verziji, pa je tist nekaj, kar ta telefon res dela poseben. Mene je presenetal predvsem to, kako je v zadnjih letih Samsung uspel iz Androida potegniti res največ izmed vseh proizvajalcev. In to lahko zagotovo trdim. Že naprimer osnovne aplikacije, tako kot je fotoaplikacija, omogoča naprimer skeniranje dokumenta. Jaz to vsak dan uporabljam, meni je to izjemno pomembna lastnost telefona, da telefon, da slikaš dokument in telefon sam obreže dokument, brez da bi potreboval dodatne skener aplikacije za te stvari. Tako da, večino, torej tudi večino reviewerjev, se strinjamo s tem, da Samsung na tem področju res dela vse v pravo smer in da so prav te aplikacije, te notranje rešitve Samsunga tiste, ki ta trenutek postavljajo nad konkurenco. Hashtag, zaključek. Zdaj, če zberem svoje misli, bom v bistvu ugotovil, da je Samsung S22 Ultra najbolj multifunkcionalen telefon na tem svetu. Pa ne mogoče zaradi S Pena, ki ga dela v bistvu tako posebenega ali pa dodaja neko funkcijo, ki drugi pametni telefoni nimajo. Ampak zaradi tega, ker so Samsungovi razvojniki uspeli določene aplikacije narediti res, res zelo dobre. Pri kameri je toliko enih korakov naprej, predvsem v smislu profesionalizacije te fotografije ali pa videografije. Možnost snemanja 8K, možnost, da ta telefon postane pravzaprav tvoj računalnik s priklopom na zunanji monitor. Tega dela je res posebenega. In jaz sem izjemno vesel, da je nazaj pripeljal Samsung ali pa reinkarniral, če hočete, v modelu Ultra Note. Ker Note je res predstavljal vrh te ponudbe. Jaz upam, da vam bil današnji zapis všeč, da ste se kaj novega naučili, pa da se boste naročili, pa me tudi spremljali na mojih YouTube kanalih, ki jih je ful velik, ful velik naročnik. Vsem vsem. Se vidimo naslednjič.